oni se mislili da bi odpiru neki en falafel ali pa nekaj, da bi se ukvarjali z hrano, se, ne vem, je bila nekaj, kako bi rekel, ne, ponudba, bežna ponudba od enega, ki mi je nudil v njegov lokal, sem povedal v moj ime, pa so sprejeli stvar zelo resno, dajmo, dajmo, ampak sem rekel, ok, sam jaz ne morem, ampak če boste kot družina potem jim pomagali, pa gremo naprej. Z odprtja je falafel v bistvu pokril moj oče in pa njegov tedajni partner, tako da jaz sem bila takrat glih v velikem svojem obdobju, tako nisem prisostvala samom odprtju. Šele kasneje sem v bistvu mečkam bolj intenzivno se začela ukvarjati. Ko je falafel malo zrastel, ko smo začeli z drugimi stvarmi, ne, ko smo porabili novo delovno silo. Jaz sem rojena v Ljubljani, moja mama je Slovenka, tako da v bistvu sem odraščala na nek način seveda veliko bolj v slovenski kulturi, ampak tudi z stalnim vplivom neke arabske kulture. Sem bil rojen v Nablusu, to v Palestini. To je okupirana ozemlja zdaj od Izraelcev. Moji še zmeri tam živijo. Glavno po študiju tam sem končal v Jordani gimnazijo in potem pa sem se odločil, da pridem v tedašnjo Jugoslavijo za nadaljne študije. Zame je bil na nekak način en šok, ne? Ker čista druge, dve različne kulture, z eno bolj konzervativno kulturo do eno bolj odprto, tako da sem v bistvu sem bil šokiran, ampak bolj tako v pozitivnem smislu. Smešil se takole, da sem skozi mešal besede, sem rekel recimo namesto ljubezen, sem rekel ljubzen, in so me skozi učili, da je to ljubezen, ne ljubzen, bolj pa namesto jabolke sem rekel jebi ga, pa take je to. Moj oče tudi se zna plesati trbušni ples, zato ker v bistvu tam je to del kulture. Ne? Ko se družina dobi, pojejo ponavadi in potem se družbi ločita, zato da se lahko ženske odkrijejo, da so lahko sproščene. In potem v bistvu ne pijejo alkohola, se pogovarjajo, kadijo šišo, pijejo čaj in seveda tudi plešejo. To je moje zadovoljstvo, ne? Da vidim, da ljudje me ne gledajo ne toliko pozitivno, ne toliko negativno, da sem eden med njimi. Zaradi tega, po moje, da je to moj uspeh, da sem bil sprejet v take družbe. Ne? Tako da nimam nobene razlike, ne čutim nobeno razliko, da nekdo reče, aha, to je ta Arabec, ali pa to je ta Palestinstva, jaz sem Slovenc, ampak vsak Slovenc mi je sprejel, kako sem njegov prijatelj. Nisem bil mal drugačen od Slovencev, ampak tudi vino mi je bil zelo všeč, tako da sem ga ne v en deci, ampak petlitrske spil. Tlele tudi sem veliko krat smo organizirali neke ene zabave, pa sem bil v ene od unih horse, za ston, da sam bliz tekmi. Ja. Moja Palestina je še zmeraj v mojem srcu, moja Palestina je v moji glavi. Drugač pa tam, kjer imaš službo, tam, kjer imaš družino, tam, kjer imaš dom, si pa, si, to je tvoja domovina v bistvu.